Elektrino Trebnje ima novo vodstvo, ki je parkirati pri Črnomaljskem vrtcu. Podelili priznanja mestne občine Novo mesto. Lepo pozdravljeni. Blagovna znamka ostaja nespremenjena, sedež podjetja bo zagotovo v Trebnjem, uradni jezik bo še vedno slovenščina in večjih odpuščanj ne bo. Novo vodstvo trebanjskega Trima in nov lastnik podjetja, poljska družba Inova, imata za Trimo velikopotezne načrte. V naslednjih 4 letih vsaj podvojiti prodajo, so povedali na današnji novinarski konferenci. Novi predsednik uprave je Mačej Radomski, novi predsednik upravnega odbora pa Jeffrey L. Grady. Skupaj želita poslati globalnemu trgu močno sporočilo. Trimo je finančno stabilno podjetje. We've been reviewing the company for over a year and we've been incredibly pleased and impressed about the opportunities for Trimo. It has a very strong brand name even though it had a difficult period. And we think we can build significantly on the very good foundation here. My personal strong belief that Trimo could be much bigger than it is today. And of course we'll not achieve this fact with significant reduction of the employees number. So obviously the plan in the long term is to maintain or even increase the number of the employees in the company. Cilj je tudi povečati in razširiti svojo prodajno mrežo v Evropi, kar se da hitro. The strategy really is very simple. Make Trimotherm the key product grow a little bit better, but you know, that's not a product that can grow 50% a year typically, but we'll grow that, improve it slightly on the technical standpoint point, and really put a lot of effort in growing Cubus One. Sedež podjetja in proizvodne enote ostajajo v Trebnjem. In kje vidijo Trimo čez 5 let? Trimo will be the global supplier of the unique architectural or facade systems with very strong European, European-wide presence both in the standard sandwich panels but also in the more architectural products. Poleg tega se bo Trimo takrat lahko pohvalil z zelo stabilnim finančnim stanjem in prepoznavno blagovno znamko, dodaja novi predsednik uprave. Že za to leto predvidevajo dobrih 3,5 milijonov evrov čistega dobička. V Črnomaljskem vrtcu Loka se že več let ubadajo s težavami, povezanimi s pomankanjem parkirnih mest. Še posebej v konicah, ko starši oddajajo ali sprejemajo svoje otroke, nimajo kje parkirati, razen na pločniku. In ker so predčerajšnjem nekateri, medtem ko so peljali otroka v vrtec, prejeli kazen redarjev, so začeli podpisovati peticijo. Ja, vsekakor je nedopustno, da smo starši dejansko kaznovani za nekaj, kar nam ni že v osnovi omogočeno. Se pravi, parkirišč ni, občina ga nam ne omogoči, na to nas pa še zato kaznuje. Druge možnosti nimamo, ko da parkiramo na pločniku, pravi Kocjanova in dodaja. Da tudi redari, ko pišejo kazni, se prav tako parkirajo na pločnik. Po odgovor smo odšli k županji, ki se, kot pravi, zaveda težav s pomankanjem parkirnih mest. Vendar vpliv na delovanje inšpekcijske in redarske službe župani nimamo. Iščemo ustrezne rešitve, tudi še v pogovoru z ravnateljico, upam, da bomo kakšno zadevo sprostili, vendar v Loki ni prostora, da je bilo parkirnega prostora za vse dovolj. V to smo se danes prepričali tudi mi. Pred vrtcem je le 9 parkirnih mest in že sredi dopoldneva so bila vsa zasedena z avtomobili zaposlenih v vrtcu. V sami okolici tudi ni javnega parkirišča, kjer bi lahko tudi zaposleni parkirali. Pravi ravnateljica, ki meni, da bi lahko na zelenici pred novim delom vrtca uredili večji parkirni prostor ali pa kot neko obračališče, kjer bi lahko starši res za tistih 5-10 minut pustili avto in potem nadaljevali svojo pot. Ker pa občina načrtuje, da bodo prihodnje leto začeli z rekonstrukcijo Kidričeve ulice, županja pravi, da bodo v okviru tega poskušali, seveda koliko nam bojo dane prostorske možnosti, urediti nekaj več parkirnega prostora. Vendar to je dolgoročna rešitev, menijo starši, ki predlagajo.
da redari upoštevajo ta 7. člen zakona oziroma odloka o občinskem redarstvu in so mogoče tukaj vsak dan 20 minut, takrat, ko je največja konica oziroma največji naval, da se tukaj postavijo in skrbijo za varnost. Ne pa da pišejo kazni, dodaja Kocjanova. Direktorju Brežiške bolnišnice Draženu Levojeviču 19. maja poteče drugi mandat. Večina zaposlenih je bila prepričana, da bo glede na dobre rezultate vodenja dobil še tretjega, a se to ni zgodilo. Svet zavoda je izbral Natašo Avšič-Bogovič, zaposleni pa zdaj podpisujejo peticijo v podporo Levojeviču. Kljub vsemu je bolnišnica veselo proslavila še eno v nizu naložb, to je obnovo laboratorija za medicinsko biokemijo in bolnišnične krvne banke. Dela in oprema sta vredni dobrih 130 tisočakov. Z navedenimi investicijsko vzdrževalnimi deli smo dejansko želeli zadostiti pogojem pravilnika, ki določa pogoje za delovanje laboratorijev in to predstavlja podlago za izdajo oziroma podaljšanje dovoljenja Ministrstva za zdravje za delovanje laboratorija in pa bolnišnične krvne banke. Levojevič je v 8 letih vodenja izpeljal več naložb in upeljal novosti. Prvi so dobili novo urgenco, kolektiv pa okrepili specialisti. Poleg njega so se na razpis javili še 3 kandidati, ki so morali predložiti program razvoja bolnišnice. Ravno tako pa so potem tudi v osebni predstavitvi izpostavili program dela in odgovarjali na vprašanja, kjer pa žal vprašanj razen z strani 2 članic, moje in predstavnice Zavoda za zdravstveno zavarovanje, se strani drugih kandidatov ni bilo. Pri imenovanju Nataše Avšič-Bogovič za direktorico je šlo za strankarsko kadrovanje, meni brežiški župan. Kot župan seveda tudi pričakujem, da stranka SMC skupaj seveda tudi z našim poslancem s tem prevzema tudi polno odgovornost za nadaljni razvoj te bolnišnice in pričakujem, da tako kot so poskrbeli seveda za zamenjavo, da bojo tudi poskrbeli, da se bo bolnišnica še naprej razvijala in da bojo omogočili normalen razvoj tudi v prihodnosti. Ko je pred 8 leti Levojevič postal direktor, ta funkcija še zdaleč ni bila tako privlačna, saj je bil edini kandidat. Zato očitek, da je tudi SDS ravnala kot danes SMC, ne vzdrži, še dodaja Molan. V Novem mestu so občinski praznik, ki ga praznujejo 7. aprila, zaokrožili slavnostno akademijo, na kateri so podelili nagrade in priznanja mestne občine. Nagrado mestne občine sta prejela Gorazd Cibic za uspehe na urbanistično-arhitekturnem področju in Anton Progar za uspehe na področju planinstva in prostovoljstva. Moji objekti so vedno v nekem ocenjevanju. Moji objekti so vsi vezani na tehnologijo. Ne? Tako da ni to čista umetnost. Ne? Moja pot je bila zelo, zelo dolga prostovoljna, ne? In jaz sem vesel, da so me na tej poti opazili in zelo, zelo počaščen. In seveda tudi obljubim, da bom to pot nadaljeval, pa čeprav včasih zelo, zelo strma. Trdinovo nagrado je prejel Daniel Brkič za prenovo Murdoxove kapele. Ta projekt je zaključen v prvi fazi, v nadaljevanju je predvidena še ena dozidava, stekleni kubus, kjer naj bi bilo, kar naj bi bilo namenjeno druženju vernikov in ljudi. Grb mestne občine pa so prejeli Klavdija Kotar za delo v ljubiteljski kulturi, Kulturno-umetniško društvo Krka in Šahovsko društvo Krka Novo mesto. Župan Gregor Macedoni je sicer v svojem govoru med drugim izpostavil pisanje strategije za razvoj mestne občine do leta 2030. Če se mi primerjamo tudi po mednarodnih lestvicah oziroma kako se meri razvojni potencial posameznih mest, mi smo že zdaj v zgornjih 10% v Sloveniji, torej naša ambicija je biti med najboljšimi 3. Cilj je, da Novo mesto postane kakovostno bivalno in delovno okolje. Občina Mirna, ki je bila ustanovljena pred 5 leti, je dobila svoj uradni grb, zastavo in himno. Mirenski občinski svetniki so namreč na včerajšnji seji soglasno sprejeli statutarne sklepe. Grb je povezava preteklosti in sedanjosti z njihovim najbolj prepoznanim simbolom, reko Mirna. Grb s 3 jakovimi školjkami, ki so usmerjene v središče, predstavlja oziroma povezuje reko Mirno kot simbol vode, življenja, školjka kot simbol plodnosti,
in je nekako izhaja pa iz grba mirenske rodbine Nojdek. Javna razprava o grbu občine je trajala dobra 2 meseca, komisija pa je preučila vse predloge. Občinski praznik bodo praznovali 1. julija. Lep poletni dan, ki sega že kar v, bom rekla, dolgo vroče poletje. Simbolni pomen tega praznika oziroma datuma pa je, da je občina Mirna s tem dnem uradno samostojno pričela s svojim delovanjem v letu 2011. Kot ena redkih občin v Sloveniji je Mirna dobila tudi svojo uradno himno. To je himna Nova pomlad, na besedilo Avgusta Gregorčiča, uglasbil pa jo je pokojni gospod Cerar. Himna je bila sicer napisana že leta 2010, ko je imela naslov Nov začetek. Grb, zastavo in himno bodo premierno uradno predstavili v proslavi 1. občinskega praznika, torej letošnjega 1. julija. Zdravstvena šola v Novem mestu ima bogato tradicijo, saj je bila prva šola za zdravstvene delavce ustanovljena že leta 1963. Njeni dijaki so še danes iskani in zaposljiv kadar. Visoko raven znanja dokazujejo tudi številna priznanja in nagrade z različnih tekmovanj. Danes je šola gostila 21. državno tekmovanje srednjih zdravstvenih šol Slovenije za priznanje Angele Boškin. V šoli so ponosni, da so bili pred 21. leti pobudniki tekmovanja, ki se letos vrača v Novo mesto. Tekmovanje je počaščeno v spomin na Angelo Boškin, ki je bila prva šolana medicinska sestra v Sloveniji in je bistveno pripomogla k razvoju zdravstvene nege, predvsem pa je prispevala k dvigu ugleda poklica medicinskih sester. S tekmovanjem, ki se ga je udeležilo 74 mladih, so hkrati obeležili Svetovni dan zdravja, letos posvečen sladkorni bolezni. Tekmovalci programa Zdravstvena nega so se pomerili v znanju iz paliativne zdravstvene nege in obravnave bolečine, tisti iz programa Bolničar negovalec pa iz paliativne oskrbe starostnika. Mislim, da je prav zdravstvena nega umirajočega in pomrlega tisto poslanstvo, ki je dano poleg mame le še medicinski sestri in zdravstvenikom. Tudi zdravstvena nega z bolečino, torej je zahtevna tema, zahteva veliko empatije. In ravno medicinska sestra je tista, ki ure, dneve in noči preživi ob umirajočem bolniku. Zato je znanje z tega področja ključno za ta kader. V bistvu to je tema, o kateri bi se mogli malo več pogovarjati, spoh v današnjih časih, ne? Ker se ne zavedamo, da je tudi proces umiranja nek del življenja. Ne? V bistvu govorimo samo o rojstvu, o načinu življenja, vse te smrti pa žalovanja se v bistvu nekako izogibamo. Ne? Med državnim tekmovanjem so pripravili tudi likovni in literarni natečaj, v sklopu katerega so nastala zanimiva dela, povezana s sladkorno boleznijo. Teden cvička se nezadržno bliža, prireditev pa si ne moremo predstavljati brez kralja cvička. Nov lastnik tega laskavega naziva je Franc Medle iz Dolenjega Suhadola, ki kraljevski cviček prideluje na Vinski gorici Tolsti vrh. Novega kralja cvička so ob razglasitvi premevali mešani občutki. Presenečen je, tako da naraj bi odklonil zaradi velik potu pa tu. Pa samo me prepričali, da naj bom. Franc Medle ima 2200 svojih in 1000 najetih trt. V poprečju pridela 10.000 litrov vina letno. Skrivnost uspeha je? Pridne roke, pa velik dela. Ne? Noči treba velik pročut, ki je trgatov. Čeprav ne razumijo, doma je se pa da. Ne? Medle je že drugi zaporedni kralj cvička iz tega vinorodnega okoliša, kar pomeni? Ja, je tudi društvo dobro, ne? Je nas, jaz od kraja sem v fajn slabo vino, odkar je pa društvo, si pa tu, to je že dolgo čas, ampak si pa zrihtalo. Kjer gre v društvo, se bo nekaj naučil. Gre za društvo vinogradnikov Jana Stredina Brusnice Gabrije. Medletov cviček bo tako tisti, ki bo kraljeval na mizah 44. tedna cvička, ki bo čez slab mesec dni v Trebnjem. Na zdravje! Toliko smo vam pripravili v petkovih novicah. Ostanite še naprej v naši družbi in nasvidenje.